de Ela, ti spune pe mine. Bravo, Ela, super! Ela, slușaj-me. Če ni tale vpliv, ne smeš se prijemati za tisle, a veš, kad ti se lahko prsti poškodujete. Stega noge, pa se gujsej. Ja, še zgujsej, še zgujsej se. Zdaj, gled pa še enkrat, najbolj se zgujsej. Bravo, Ela. A kuj še eno? Išla še eno. Daj, bombica, no. A še eno greš? Super. Odej.